Ekskluzivni. Tako. Counter-Strike-u nimam pojma, seveda. To je res, saj bom mi jaz se razložil, kako to deluje, kaj se tukaj dogaja. Koliko pa veš v Counter-Strike-u? Čisto nič, ali? Da imaš teroriste in counter-teroriste, aha. Toliko že vem, okay. In da se streljajo. Aha, ja, ja. Pa ba je, da je neka bomba tudi vključena. Tako. Teroristi morajo plantati bombo, preden se izteče čas, če ne izpolnijo misije, ki imajo teroristi. Tukaj so, ne vem, so to je zmagal Knife, nima veze. Mislim, ima veze, samo ne za nas. Ja. Ja. Kako veš, kdo so kateri? Rdeči. Rdeča, mislim, oranžna barva je bolj agresivna barva, zato so teroristi, ne. Counter-teroristi pa je bolj nežna barva, modra. To in je... varujejo... To je stereotipizacija. To. Nekaj takega. Tukaj še warm-up, malo še moramo počakati, izgleda, da vsi dajo ready. Čakamo še na Brikija. Star je 13 let. Ene najboljših igralcev v Sloveniji. V bistvu ne samo je. To je to, dokler si še mladi in ja, je, ti mišice še delujejo, imaš tisti hand-eye coordination. Ja, poznej, ko si malo starejši, pol pa že to vse propade, pa ni več za igranje igric. Še samo lahko komentiraš to kot mi dva. In tukaj teroristi. Ja, vidiš, zdaj teroristi morajo plantati na A-ju ali pa na B-ju, ali pa vse ubiti. Okej. Okay. Okej. Okay. Counter-teroristi pa seveda morajo njih ustaviti. Tukaj vidimo tri igralce na B-ju. Tukaj se nama samo zavašnik smeji. Nama pa ni prinesel sladoleda. In vode. In vode? Ja. Samo vodo rabima. No, mislim, rabi. Yes. Evo, samo delibera. To je že odprta. Jaz rabim zapaki. Zaprto rabim. Ja. Žemofob. Tukaj 4 na 4 situacija, že dobili so prvi entry na Saju, ampak tudi trade na fixu in kuka 15 HP-a. Tukaj se igra malo upočasnila. Sicer 4 grejo proti Aju. To je to. Grillcaster, tako je. Grillcaster, ja. I'm a professional grillcaster. Dobi plačano več kot jaz, če verjamete ali ne. To je zato, ker imamo feministke, da nas rešijo. Ja, tukaj bo baron planter bombo. Ki eksplodira čez koliko časa? 45 sekund, se ne zdi. In breaki dva headshota in finisha rundo. 1-0, pistol runda dobljena. Veš, zdaj, v toti igri pa je, v igrici mislim, je pomembna ekonomija za vsako zmago. Dobiš več denarja, kot pač izgubiš. Logično, ne? In več denarja imaš, boljše orožje lahko kupiš. Okay. In zdaj so zgubili, pa nimajo za burek, pa kupijo pištolce. Shit, ej. Drug pa gane. Ja, vidiš, če bi imeli feministke, bi bil drugačen sistem tukaj. Tako, kakšen pa? Bi bili vsi enakovredni, začeli vsi to ni feministični, to je bolj sovjetski. Socialno bole. Ampak to vemo, kako se je izteklo. Ne dobro. Tukaj se odločajo, da bodo probali zeti banana kontrol z kalašniki. Hvala lepa za zaprto vodo. Samek tu prešura, nož ima že na vratih. Ja, ena stvar, ki jo še vemo o Counter-Strike-u je, da hvala za popravitev mikrofona. Da če imaš nož zunaj, tečeš hitreje, ali je ja, to res? Ja, ja, tako. Ko sem dobro opazuješ, oziroma si dobro, kako se reče, ne vem, to informirana. Ja, memes, the memes, man. What memes? Pa, to je tak splošen knowledge, ki ga dobiš, pa če si na internetu dovolj časa. No, okay. Pa da ne smeš kempat, to je druga stvar. Ne, ja, ja. Ja, to je za tiste, kjer kempaš, če ne ni tako noro. Nice. Tukaj bo B-plant, tukaj dobi skozi smoke Gigija. 4 na 1.
Sajce lezi, staraj sem briki. Saj z umpom spota igralca na banani in kaj seveda celezi ubije. Druga runda za budalni kvintet. Mute girl is getting fucking annoying. Thanks. Sej, Trundle 25, jaz tebe lahko mutam, kdaj hočeš. Trundle 25 je troll. Jep, direkt troll. To veš, da sem dejansko League of Legends igral. Kaj? Da sem dejansko League of Legends igral. League. In, kako je bilo? Mislim, pred tak 5 leti sem ga igral. Potem si ugotovil, da je Counter-Strike boljši. Ne, ugotovil sem, da sem za nič v lolu, pa sem moral preklopiti. Unlucky. Pa sem srečen dejansko. Zato, ker nimaš Trundla 25 zdaj več ja, v lajfu. Tako. Kaj se dogaja na tem Infernoju, ne vemo. Counter-Terrorist je dobil prvi entry na Grumpyju. Na Grumpy mogoče naredil napako, nisem niti zasledil. Tukaj Fix, Slow, Gigi in Kuka tudi bolj že tega na zadnje štirje. Kaj bodo probali, bolj se postavljajo. Mislim, map control čaka, če bo kakšen counter-terrorist naredil napako. What the fuck? Okay. Counter-terroristi patiently čakajo. Tukaj super kamera angli. Tukaj vidimo dva zadaj na banani. V bistvu trije z bombo. In Gigi gor na sajtu. Kaj novo vprašanje? Banana, to B? Kaj? Ja, to pa je v bistvu pred soba B, ja. Ki ni soba, ampak je koridor v obliki banane. Tako. Pa imate neke imena za določene spote, kjer se folk pojavlja. Ja, tako. Ok. Vidiš, I'm getting angry with this. Ja, in tukaj dobijo kill na CT, Kuko, in tukaj stara SKR puša. Malo sem se zgubil z tem kamero workom. Poskušal kamera angle. Prelako za 21 Arches, po mojem, da ne. Kajti to bo, po mojem, close match. Tukaj je bomba plantana, 2-3, Fix je low. Staraj se Mriki v dobri poziciji. Tukaj sicer Mriki pušajo z dve strani, ne more držati, ampak tukaj Staraj sam ubija prvega. Ampak ga takoj trejda Aferion. In tukaj je 3-1. Mislim, 3-1 za godalni kvintet. Bum. Dobro, da imam napisano. Ne, ni bum. Ja, če defuzajo bombo, ne poči. Defuse, a to lahko defuse za kdorkoli? Dokoli od counter-terroristov. Če pa kup, če pa investiraš 400 v defuse kit, pa samo polovico normalnega časa defusa traja. Trije defusa. To je pa ta ekonomija. Ja, to pa je ekonomija. In to je pol znani pregovor. Don't be a loser, buy a defuser. Tako Exploding Kittens then. Prosim? Exploding Kittens. To je igra s kartami. Pa imaš, moraš defuzat bombe. Ok, dobro. Ne, mi ni znano nekaj. Slovenci imajo prednost domačega terena. Ne bom komentiral na to. Še ena stvar, ki vem o Counter-Strike so skini in vem, da je bila neka afera okoli teh skinov, sem nisem se poglabljala. Saj bistvi, afere v skinih so vsake toliko časa, vedno se nekaj zgodi, vedno ljudje, ki hočejo ogromne vsote denarja. Vedno proba Valve to omejiti, ampak jim ne uspeva nikdar. Zdaj so spet nekaj probali narediti, pa so crashali celi market. Še vedno pasivna igra, z obe strani, do mene pika, do mene puša. Tukaj se sicer trije spravljajo gor po banani.
starec, zdaj tukaj flasha prek in smoka CT in bodo kar skupaj pušali. Ampak tukaj zgore že nekdo čaka, ki je bil flashan. Gigi tukaj v First Oranges ga takoj ubijajo in Briki takoj na CT-ju Kuko. Tukaj že 3-5, bomba bo plantana, 4 na sajtu. En gleda banano in Briki tukaj čez smoke dobi fiksa. Zdaj še kar dva ostala živa. Tukaj Puk dobi zaupon, Starryza. Bo takar probala retakat. A ne, zdaj se se kar odločila, da sejvata. Šlako pa, če pa ne umreta, pa imata naslednjo rundo, dalje to tega ne. Čeprav zgubijo rundo. Razen, če teroristi pušnajo, jih ubijo. Ampak tu Puk vseeno Barona še ubije, medtem ko ga Baron hanta. In tukaj še Sai v kornerju. Ne vem, če bo mrl. Ga kar Briki najde, reši Saja, ampak vseeno Saja raztrga bomba. Pa pokonča. Vidim, da te to Counter-Strike te pripravi na live. Ja, tako. Če malo računati, če malo... Future misliš? Na Future Evropo te pripravi. Na to, da moraš šparati svoje resurse. Ja. In da... Kako defuzati bombo. To tudi. Tako. To je glavna stvar. Ja. Dva gejma. Če nemajo drugega. Če drugega nemajo. To, ko imamo enega odcasterja, ko se pogovarja z... Pogovarjam se z mojo ekipo, ki me že bijajo malo, da moram igrati za njih, če ne bodo me zbile. Ja, Geyser... Ja. Ha? Shit's happening, jo, kaj zdaj moram jaz to komentirati. Ja, moraš se malo... Se ljudje, ki se streljajo in se skrivajo in kravčajo naokoli. A poznaš najkomentatora? Ne. Res ne poznaš, to je... Tak, če naj bi požigalca poznala. Okej, okay. Požigalec nekdo je. E, dobro, moraš doma si pogledati, najkomentator. Komentira fuzbal. Bruhanje, joj, gomba. Zakaj to je neka slovenska fora, jaz ne poznam tih nekih slovenskih for, sorry. A jo, zakaj pa ne? Če je dejansko funny. Komentira nogomet, pol pa samo gleda, pa samo ga slišiš. Žogo brcno. Aj pa tiho. Dobra glava. Tak smo zdaj mi dva. Tukaj Gigi... Ne. Bruhanje kasteri. Poznam to tega, to ti se zabavlja znajdo, veš. Tak, teh pa... Teh problemi imajo. To bomo mi dva tudi šla na pauzicu, kaj ti to lahko traja. Malo še pokažema. Zdaj. Wow, zdaj. Okay. Tu imamo vse transitione, vse, veš. I see. Ja, najboljša casterja v zgodnjem casterju. Ja. Ampak bomo kar šla na reklame. Zdaj se omogočajo sponzori Fakulteta za elektrotehniko, računalništvo in informatiko Univerze v Mariboru, Lenovo Slovenija, Kolbi, Noctua, Logitech, Inštitut za elektroniko in telekomunikacije, MFRU, MKC Maribor, Red Bull Ready Player One in Aruba Networks. Keep hunting! Pravili problem, gre že dalje. Jaz kar ne morem verjeti, da nas folk dejansko spremlja. Do nas spremlja? Pa nek folk piše v chat. A jo. Like actual ne, real no, people. Ne, spet pa vza Evo, smo nazaj. Ja, prej je bilo 50 eurov, pa zdaj je tudi 50. Shit. Yeah. Možno tako je mama gleda, ali pa moja gleda, veš. 51. To, kaj prišla zdaj tvoja mama gor. Ja, 100%. Čau, mami. Zdrav, mama. Tega navadno ne počnem, ko vem, da si proti temu, da igram igrice, ker je izgubo sajta. Ampak samo pomagam, ker sem ful predna. In... Ja. Res je pridna, pomaga vse posod, še kasla. Še, a ja, tako,
side note za vse tisti, ki gledajo in bi nekoč to radi počeli, mogoče na kakšnem eventu, kot ste opazili, tle pri nas na ful primankuje delovne sile. Tako da, če bi se radi podali v te vode in bi radi dejansko komentirali stvari na internetu v živo, tako kot jaz trenutno, dejte me prosim zamenjati, ker jaz ne vem, kako se to dela. Thank you. Thank you. Jekozik se bil, ubijem tvoja mami joke. Ja, moji joke so vsi bullshit, to be honest. Meni so vsi smešni, ampak drugi ne. Vsaj se sebi smeješ. Ja, ja, dejansko. Meni je vseeno dejansko. Glavno, da se jaz imam fajn. In tukaj že 6-1 in tu nek hiter run boost, ampak stara je 100. Vseeno dobi kill. Je zadosti hiter. Mufa. Mufa. Majc. Nekoga so zadeli. Meta ga zadel in ga je bil. Ja, to se je zgodilo. Ne vem, kako si vedel sicer, brez da bi gledal v ekran, ampak točno to je bilo. Slišim sem. Shit. Ja? Toliko dobro, pa še nisem. A to so še group stage. Ja, tako, to je prva igra današnjega eventa. Pa čez bi to ful štekala, če je joke, ne, sam nijem pojma, o čem govorite. Tukaj sem zdaj rekel? Ja. Je joke bilo. Ok. Bisti je finale. Ja, ja, jaz to vse vem. Kremšnita, kje pa je ta kremšnita? Plešast. To je neko ime, ki ga tudi jaz, meni se tu izveni neko. E, vidiš, že gleda sem, vidiš, že naj dva flikova. Family friendly stream. To, on je pač samo jelly, zato ker bi rad bil tle na moje mesto ja, s tabo. Ja, pa ne more. Ampak pač, you know, nima pravilni... Privilegij. Ja, nima to pravih privilegijev za biti na internetu. Tako. Ali pa dovoljenja, more like. Koliko je to, lahko finančno so prejšnji meč, Dr. Špehar team zgubili? Ne, Dr. Špehar so zmagali. Ja, in Kremšina potrduje, da je Jelly. Ok, tam je samo še en živ. Ja, en, pa save a gun za naslednjo rundo, kaj ti nimajo denarja. Bi povedal, koliko imajo, samo ne vidim. Malo, v glavnem. Ja, vi verjetno tega ne veste, nekaj se ne opazim na streamu, ampak nam bije sonci direktno na ekran in ko me vidimo, kaj se dogaja. Zato to je razlog za najno slabo kajstanje. Definitivno ne, zato ker pač jaz nasploh ne vem, kaj se dogaja v igri. Ne, pa moraš reči, kaj za to. Ja, ja, sonce krivo. Da. We need to excuses. In kar 7-1. Kaj misliš, a bodo zmagali godalni kvintet, Slovenci proti Hrvatom? Ne vem, to je zdaj tako vprašanje stoletja, da ne vem, če jaz znam odgovoriti na njega. Smo pa dobili predlog, da lahko sonce ugasnemo, na kar nisem pomislila. Ja. Lahko bi, sicer pol ne bomo več dolgo živeli, če ga ugasnemo, ampak ajde, samo da bomo lažje streamala. Lahko bi se zmenil, ne? Ja. Samo, ki pozna ljudi. Samo ima connectione, bi poklical kakoga Elona Muska. Da nam zakrije sonce in da potem mašine zavladajo v svetu. Tako. In... Ja, tvoje... What? Ne, nič. 2-3, bomba plantana. 2-2, zdaj tukaj retakata Fixi na Ferion iz banane, ampak tukaj dva kar že molijo in počakal Brick kor na boksih, dobi oba. Easy money in tukaj je prišel Kremšnita, plešast kot nekdo, Jelly ki je hated. Plešast. Mi dva tudi ne. O ja, jaz sem voda dobila ta čas točno. Ja, lahko bi kaj pila, ja. Lahko bi. Ja, to so finale. Teroristi spet igrajo počasi, čakajo na pike, čakajo na napake. Zgleda, da delajo 20 Archers nekaj dosti napak, kajti imajo samo eno rundo, medtem ko imajo teroristi 8. Gre in dobro. Ne vem, kaj sta ostali dve mapi. Nisem se pozanimal.
ker sem slab caster. A to je end game. Jaz prvi. Bi forad prvi. Pikica ne je dal, ker je ja. Neizobražen. Ja, vidiš, in potem ljudje kot jaz ne razume, kaj ja, hoče s tem ja. Sporočati. Ampak ko si že en čas na Twitchu, ne, te že razum, misliš, veš večino stvari. Tukaj bodo vzeli mi, da, ja. Še vedno počasni, obojni, nič se ne dogaja, tukaj bomba gre proti B-ju. Celezi tukaj hoče vzeti attention, ampak nekaj ne uspe. Ampak vseeno staraj zbiki na CT-ju in pušajo skupaj B, tam samo eden za new boxom. Tegel je Saja, zdaj sicer veta, kje je Gigi. Tukaj je zelo težki poziciji, zato ga Starice ubije. Okay. Saj še... Saj 10 HP-a. To je prvi game ja, od Best of 3-a. A veš, kak deluje Best of 3 format? Igraš 3 igre, če zmagaš 2, zmagaš. Tako. Samo preverjen. To je sam zato, ki imajo magiki isti sistem, če ne bi vedla. Sem scrub. Ok, saj bi ti ja že povedal. In to 9 runda, ja. Za špeharje. Sicer so brutalni kvintet. Imajo originalna imena, vedno, vsaki lan drugo ime. Samo da bi confusali casterje. To vse namerno delajo. To so igralci tudi taki, jaz sem mislil, da samo chat tak. Kaj? Da so igralci tudi taki nesramni. Ja. Se vidiš, da sploh nimajo actual name-ov, ampak imajo vsaj neke druge. Potem pa se pol pa se pretožujejo, zakaj nisem prav castal njihovi imeni. Imen. Pač... Ne moreš delati s takimi. To niso resni. Ne, to pa res ne. Jaz sem si zelo čas, da sem lahko danes tukaj, da bi jim pomagati. Ja, oni pa taki odnos do tebe, ne? Ja. Polomija. Tukaj je spet bomba plantana na A-ju. Tukaj vsi trije iz CT-ja. Zelo težka pozicija. Posebej pa, če to teroristi vejo, da njih še ne pride z midla. Ravno kar vsi bodo probali z longa. Tukaj malo smoke in bodo šli kar skos. Tukaj Baron. Kar dva obije, sam ostane Aferion za upon, dobi Saja. Poskuša dobiti še druge v pitu, ampak se mu skriva. Časa mu zmanjkuje, ampak tukaj se ena z Glockom pokonča Aferiona. Vzame tega Aupa. Aup je zelo, zelo draga, zelo drago orožje, za njega mora zelo delati. To je tako top tier, high class orožje. Ja, točno tako. Enkrat ga streliš, umre, ampak je pa skoraj da dvakrat dražil kot kalašnik. Žogo brcno. To je verjetno, čaki. To je eden od tistih, ki smo prej govorili v video. Komentator. Najkomentator, tako. Žogo brcno. Vidiš, živem brz, da bi videla posnetek. Moraš pogledati. Poznaj ti ga pokaže, samo ne vem, če ga lahko pokaže na streamu. Verjetno ne. Samo ne bodo volil. Kremšita, a je gol? Je gol? To zdaj ga baitam, da bo komentiral nekaj v najkomentatorju. 2-2 situacija, bomba spet leta na boju. 10-1. 2-2. Ni gol. Je gol. Ne, ni gola. Sam posnetek je bil, veš. Tukaj Saj oba bije na sajtu, nimata šans, da bi retekala. Res ni ne dajo nič ruma. Tukaj vsi skoraj da... Daj mu Maribor, toto. Sploh ni vedel, proti koni igra Maribor. Ampak glavno, so pa Maribor igrali. On upa, da Maribor zmaga. Enajsta ena. CD-ji na CZ-ji. Spet morajo šparati, da bi lahko boljše gane. Kar je žalostno spet. Counter 30, ekonomija. Put to vprašanje, ne? Že ki vidim gor round 13.30, kdo zmaga? Mislim,
do koliko moraš priti. Aja, tisti, kjer ima prvi 16 rund. Aha, tako. Best of 30, mislim. Rund. Ampak zdaj so tu runde, so malo nepravilne. A, in tukaj druga runda za 21 Arches. Ali je to? Si mečejo stvari okoli. Ja, to pa ti lahko teammate kupi kaki gun, če nimaš za dosti denarja, on pa ima preveč. To so neki radodarni teammate, jaz nikoli nimam takih. Ne, ti, tebi ni še ne dropa nič. Ne. Jo. Kome noben namara, to je za to. Moraš zamenjati prijatelje, se meni zdi. Da bi bil problem v temu, ne? Ja. Moje, ja. Tukaj Gigi dobi enega, ampak Brigi takoj trejda. 2-3, Aferion in Puh. Zadnja živa, Puh za opon. Tukaj mogoče lahko ustavi bombo, če nimajo smokanega CT-ja, ampak tukaj je že drugi smok. Tukaj kar predikta, da je Brigi verjetno gor, ja. Ampak ga vseeno misa. Crucial shot. Tukaj, ne vem, nimate ravno šanse, da bi retekala. To bo ta save lagane spet. Kajti ekonomija je slaba, si se že to sejvata, imajo baj, mislim, precej dober baj. To tudi verjetno teroristi vejo, zato so šli huntat. In zdaj pa grejo huntat, da jih ubijejo, da jih destrojejo ekonomijo. Kozik, to je team 21 Arches. Aha, dobro. 21, my friend. 21. Če pa bom na hrvaškem streamal, mislim streamal casta, pa bom rekel 21 Arches. Samo ne vem hrvaško govorite, tako da ne. Spet faul. A ne, to je posnetek. Daj mu zajic. Jaz imam še eno neumestno vprašanje. Pove. Ti ko to šaltaš, ja. Pogledaš, ja. To kar na blef, imaš kakšen indikator, kdo kaj dela in... Gora je v levem eku, vidiš mapo, shit. Pa vsaka pikica ima svojo številko. To obstaja. A mapa, tako, ja, mapa. Pol ure kasneje, look, there's a mini map. There's actually a big map too. Ne, ja, big map. Ja, vidim, zdaj mi je že malo jasno, ja, okej. Okay. Še pa banana, bliki banane, kinda. Še rišeš lahko gor, ja, ko je to neka interaktivna. Še več barv imaš lahko, fuck. Temno, modra, viol, to je pinki, ja, pinki. To so, vidiš me, to so te ženski featuri notri, ki jih dajo v igro, da privlečejo ženske igravke. Ja, sem to tudi meni vrak ne uporabila. Ja, zato ker, you know, je za ženske. A ja, pa malo žensk, zdaj govoriš. Jaz poznam dejansko ogromno ženski igra Counter-Strike. In uporabljajo barvice? Ne. Čisto nič. Ne vem, če sploh vejo, kaj to obstaja. To je še nek skrit feature. Ja, tako je nerazširjeni. Ja, krem štita, točno to sem mislil, Marjano. Pa zato toliko dosti, ki jih je, da jih vsi poznajo po imenu. Koga poznajo? Ženskih igravk. Ja, dejansko. Dve tini, pa zato. Ne, če iste kvetira, jaj. Vemo, da obstaja. Ja, obstaja, jo. Op, mi dva nismo v gejmu. Zdaj bo krem šita salti. O, defuza. Ja, evo, defuz, it's happening. Kaj, je kupil kit za defuzat. Ja, je ga imel. Sicer je imel tudi brez kita čas. Te pač z roko raztrga, zdaj sem ti reči cevi, ampak so žice, ja. Mora pazi, če strže rdečo ali zeleno. Evo, zdaj pa vidiš, zdaj pa je half time. O polovici se pa menjajo, ne? Pa grejo teroristi na counter terorist site. To je tako confusing. Ne, ne. Zdaj ne streljati napač, ne? Če si... Ne. To bi se meni zgodilo, to že vem. To pa možno. Zakaj jaz ne mrem tega izklopte? Evo, sem izklopal. Tukaj teroristi so se odločili, da pušajo second meat dol po... Tukaj že... Counter teroristi pa so pušali meat in stare, tukaj tudi dva in briki enega.
Tukaj vidimo, da Starice zelo tega obrikijo, zato tudi dobijo assist. Ampak tukaj še vseeno imajo bombo. In 3-1, Starice zmešan, 3 one tape v pisu rundi. In že kar 13-3. 15 minut polčas, ja, 15 minut je pauza v polčasu. Sicer zdaj so rekli, da je ne bojo domele, ni časa. Bodo kar dalje. Tukaj Celezi z najboljšim gunom v gejmu. To veš, koliko pride? Ne. Ne, to pa še je dražil, kak tista snajpa, kaj je prej bila. Koliko to? To niti ne rabiš, njega streliti pa ga ubiješ. What? Ja. Še samo tukaj se odloči, da ne bo tak BS pa bo kar s pištolco. Ampak je vseeno menjal. Veš, fair igralec je, pa je vkraj vrgel tisto, OP gun. Tukaj samo ostal Fix, sicer so že trije CT umrli, Celezi in Grand Pilou. To Fix lahko bistvi naredi, MP9 je pobral. Če dva oba dobi, bi lahko easy zmagal rundo. Tukaj bombo ima. Sem jaz slišala nekako koš tam slučajno. Ja, po toti mapi leče v kokoši. Lično. Pa še en fun fact v kokoših, če prideš do nje, pa jo pogledaš, pa si sem še E, te followa. Cel čas za tabo leče. Pa hodiš s kokoši naokoli. Ja, pa jih lahko recimo 10 nabereš, pa letijo za tabo. Amazing. This is the best game ever. Ima barvice notri in kokoši. Če pa jo kdo ubije, te pa v chat napiše tisti pa tisti je ubil tvoj chicken. Bila je tvoja recimo 30 sekund. Pa... Vse take future. Imen pa nemajo sicer. Imeni namreč date. To si tela prosim, sem upra, da so ko Zelda kokoši, da če ustreliš eno, da te bojo vse napadle. Tukaj še tudi dober future v toti mapi. Lahko igraš tic-tac-to. Križic-krožic. Ja. Pa kaj streljaš notri? Ne. Lahko si kupiš spreje. Da posprejaš dejansko neki pattern, oziroma pattern, neko slikico. Meni se zdi, da so tle dodajali tako ful nekih... Sell-out stvari, ja. Volvo. Tako, zakaj bi se streljali, če lahko igrati križ skrožec? To, ja. In peljete kokoši okoli. Ja, jaz samo, če hočeš sprejati, moraš dati nekaj denarja za ti se spreje, ne? Ej, meni še vedno ni jasno, če to zdaj s kokošmi ono legit ali me trolaš. Kaj, da te followajo? Ja. Ne vem, so. Čat je sumljivo tiho. Ja, če je bilo res, če ne bi se smejali. Čekaj, mogoče kak kokoš vidimo, bomo našli eno, evo gremo. Najdem eno kokoš. Evo jo. Zdaj moram plačat. Plačat? Evo, viš, prej si rekel, da moraš... Da moraš dati nar, da gre kokoš za tabo? Ne, nar moraš dati, če ćeš sprejati. A, okej. Okay. Kokoši su free. Je Valf rekao, da naj bo vse kokoši najmaju za zvon. Če će drugo ne. Best game EU. Ja, tako je. In tukaj side ne bo mogel defuzat. Dobi sicer en kill z tem MAC-10-om, ampak ga... Gigi trejda, peta runda za 21 Arches, 13-5. Budalni komitet bodo morali iti na Eko, nimajo za burek. Zato pa tudi dva SMG-a še pri ekipi 21 Arches. O, to sem se zdaj tudi nekaj spomnila, sem videla nek video, ko je... En tip, zdaj, ko sem videla ljudi, ki mečejo pištole okoli, ki je metal, ne vem, izza nekega vogala orožje. Ja. In potem je pokukal in ustrelil končno. Okej, ga je pobejtal. Ja. Ja, vsega boga takšnega najdeš. Recimo en se ven ekskrije, pa maha z pištolo, pa vzame attention, drugi pa pride pa ga strele. To so guerrilla tactics. Ja. Ti se direkte pobejta, catfisho. Tukaj vsi umrejo, brez da bi kaj ubili. Nekaj malo damage so naredili. Imajo dovolj, da si kupijo kaj novega? Ja, evo, tukaj imamo A-triple UP. Šta knife je vreden, približno 150 evrov. Na marketu, pravega tenarja. Prosim? Ne, ful se zabavam, ja.
Ja, se učimo kokoših in križicu krošcu. In o tem, da se da barvat po mapi. Same uporabne zadeve. Ja, value information. Kaj? Ja. 13.6, tukaj kontristi imajo baj, tukaj briki na... No, to ni briki, to je baron, čaka na boksu. Sicer že cel game igra briki na teh boksih. Ono mogoče pričakovali. To je briki, mislim, da je na A-sajtu. Teristi samo čakajo na napako, ampak bomba se pa premika proti A-ju. Točno minimap. Vse, kot sprati pozabim, da je tam kot tu. In tukaj push dobi Starize na koilci, kofinih. Zdaj bodo prodali to, kot da bi bil B-take. Vidimo, da counter the rigid rotira iz A-ja, ampak se je ostavil in šel nazaj na A, kajti mislim, da je nekdo stepal na A-ju. Tukaj bodo pushali A. Celezi ostane gor na balkonu. Z njim še je Briki. Tam na B-ju vsi padejo, ampak bomba se pomika proti A-ju. Zakaj to delajo? Tukaj Celezi dobi easy kill. Briki in Celezi oba živa, ostala živa. Bomba pa takoj nazaj proti B-ju, kajti B-side imajo. Igralce že postavljeno tam. Čaka na CT, na rotacijo, da dobi Brikija. Pa po mene to sploh ne bo ta retakala. To bo zdaj tako vse kriptirano. Neka rotacija, nek A proti B-ju, proti K. To niso codenami, ampak standard Kali. Pa kaj imajo postavljeno že? Kaj imajo postavljeno? Neki, da imajo že postavljeno. Na B-ju. Ja, enega igralca, da čaka, če to rotira. Okay. Rotacije pa so, če igraš A, opa, če igraš A, pa veš, da so B, da rotiraš na B. I see. Yes. Branko. Barako. Aja. Branko. Bip, bip. In eksplodira. Vsi so mrtvi. Rocks fall, everybody dies. Ja, good samo job, vse isto ostane, veš. Tak to dobro živijo v limbo tu. Limbo? Ja, vsakeč, ko se uničenje novo pristanejo na istem mestu. Ja, tako. In 7-13. 21 Arches končno dobivajo runde, ki grabijo v tej finalni tekmi. Žuntar A te pozdravlja. Nazaj pozdravi. To je enih in istih pet ljudi v četu, ki se pozna med sabo. Ja, samo mislim, da to misli eno osebo, ki me je učila nemščino v srednji šoli. Mislim si. Okay. Ja, zelo dobra oseba. Pri njej sem dobil dva okora za grdo obnašanje. Ja, kaj se pa grdo obnašaš, ne? Ja, problem je, če veš več nemško kot profesor. A to si samo ti misliš. Ja, vse tako je. Profesor ima diplomo, ti je nimaš. Ja, dobro. Naj ima. Tako se eno. Ja sem se zabaval. Tako, namreč tudi mene. Tebe tudi pozdravlja. Ali te nima rada. Šušolec. Kaj? Ne razumem, kaj mi govoriš, ampak dobro. Da, ta je bil tvoj sošolec, ga poznaš tega, ali ne? Ta ni bil moj šolec, saj je, like, 4 leta mlajši od mene. Pa nijem pojma. Mlad je človek. Kurš to je. Šoksl. Tukaj, B push. Grampi. O, glej, imaš nekoga, ki si mu dejansko všeč, ne moram verjeti. Ja. Nega tega dosti več. Tukaj poskušajo dobiti B-side in ne uspejo obacta. One HP, ampak vseeno Ferry on dobi Grampija. Lep one tap. Tukaj bodo poskušali strelat skozi snov. A ja? Ne, dejansko ne je mlajši. On je bil moj šolec v točni. Pa kaj sem jaz rekla? Narobni Allen, jaz sem mislila, kaj en drugi Allen bil. To je preveč ljudi poznaš. Ti, ja. Kakšen človek na internetu si, da poznaš toliko ljudi? Kakšen človek? Z interneta. Ne vem. Outgoing person.
Zato pa te učiteljica nemščine ni marala. Ja, tako. Ne, jaz sem bil zelo... Na vse smo vsi bili, se nikoga ni marala. Rekla na njem, da smo vsi idioti. Hmm. Pa smo imeli dve fraj uri zaradi tega. Tako da nam je bilo vseeno. To bi tudi jaz nadela, če bi učila. Ja, a ja, da bi nam dala fraj uro? Ja. E. Ja, zdaj takoj grem. Tukaj 2-2. In tukaj puh, misa, crucial shot. Na saja. Ampak tu oba pride za setejo. Kjera učiteljica je nemoravno zdaj govoril na streamu. Mislim, da to ni dovoljeno v zakonu, ali je. Ne vem. Verjetno ne. Ne spodobi se. Tukaj saj sam puša in ubija enega, ampak takoj umre pol. Ga tradajo. Osma runda za 21 Arches. Wow, kak Matilda, kaj sam sebe slišen. Pa je malo delay. Malček. Meni hodi ga. Prosim? Da bi mogel biti že navajen. A ja, ne. Misli nek professional. Ja. Zelo professional person. Sam res ta primerjava z nogometom, mislim, da je kar primerna, ker tako smo kaj v drugi polovici, meni že dolg čas. Pa še pazaj, to še komer prva, bova pa. Shit. Shit. Smo nekaj, da je best of three, ja. Ja, ja. Pač v takem primeru upaš, kaj hitro mine, pa upaš, pa navijaš za tiste, kjer jih zmagujejo. Zdaj si moram zbrati, ne? Ja, evo zberi se. Si zberem, oni ki zgubljajo trenutno. Aha, tako da si traitor to your motherland. Ja ne, no, pač je bolj napeta igra, ja, če so, bolj, ja, če so timi enako dobri. Jaz pa bom kar suportal domačo ekipo iz Slovenije. Ja. Doma imam obešene skozi okno same slovenske zastave. Kaj rabijo priti do 16? Ja, dve rundi rabijo. Okej. Okay. Nimajo za... Samo nimajo... Imajo slab baj, veš, pa je to zelo težko. Tukaj se zabavajo iz moje kesterke. Ne, ne, ker sem... eno drugo obveznost bi mogli zdaj trenutno... Narediti, ja. Rešiti. Ampak tako... Saj bistvi lahko same, kaj sem pošleš pa on kestati. Kaj ne, to je ful zabavno, raj delam to kot, kot snemam. Kot se ne da. 5 sekund pozdaj. Ja, to je zakon, zakon. Se lezi tudi za CZ-om, na balkonu, čila, toplo vreme, lepo na soncu, tukaj brezvezna nejda. Ja, ne, ker drugače moja naloga bi bila stati v sobi, kjer te ljudje to dejansko igrajo, jih snemati v face in čakati, da reagirajo. In to je tako ful neuspešno, ko ne veš, katera ekipa zmaguje in kjera zgublja. Okay. Ampak itak nima veze, ker upaš, da tudi tisti, ki zgubljajo, bojo naredili neko reakcijo. Ja, je mogoče boljše, ne, ko sem za glavo drži ali pa ja, rečo. Res je. Ampak očitno so te ljudje tako natrenirani, da vsakeč, ko sem jaz tam ja. In jih snemam, se zadržujejo, da ne nalijo nič in ko se premaknem in grem snemati druge ekipo, takrat pa je... Insane vsi... Ja, se jih sliši ven iz učilnice, ko se derejo. Saj našo ekipo je same posnel, je rekel, da bomo na highlight reelu. A, dobro. Pa smo se face derali, butkali po mizi. Tako, edino tisti, ker je mize dal, tisti, da je razočarani malo. Tisti več ne bo dal miz. Smo v face butkali. Jeste bili na gasilskih? Ja. Še potrudili smo se in smo jim dali prte gor. Ja, samo smo jih raztrgali, zato ker tvoji prti niso vredno. Nekako bilo treba kable potegniti. Ja. Vse vredno. Samo en del, kaj si kable skozi dobro. Tukaj Aferion dobi Brikio na midlu iz Meksiko. To še ti moram povedati, zakaj se temu reče Meksiko. Zato ker so se Meksikanci plazili iz Meksika v Ameriko. In se tu skozi moraš plaziti tak, če bi bil Meksikanec. Dejansko je to official call. No, ne več je official call. The lore. Vsi temu pravijo. Official lore. Ja. Lore.
Sem pozvala vprašati, kje je mapa. Španiji. Najprej da pokažem hitro. Španska mapa je... Mislim, da je Španija. Čakaj, samo kad se ne zgubim. Tukaj je en radio. Čekaj, najde. Po španske pesmi. Ne mislim, kako od spektatora ne čujem, a veš. Pa vem, da tam dole... Prikante teroristih naspano. Tu z kitaro igrajo, pa je tak tipično španska muzika, veš, kitara, pa... Samo nič ne peje. Nažalost. Slišim pa kure. Best feature v igri. Ja. Dansko lahko jih narežiš fejst velike, ko so 5 metrov velike. Čekaj, kaj? Ja. Kokoši se zredijo. Ja, če imaš svoj ser, pač tako kot mi, svoj ser, lahko bi jih zdaj napizil, pa bi naredil, ne vem, 100 metrov velike ja. Kure. Pa vsi bi confused, pa bi me zbili. In tukaj 14, 11, obojni imajo full buy. Kanto teroristi še imajo dosti, ja, tako kot teroristi. Tukaj stara izpota, igralca v Epsu. Bomba gre proti Aju, vseh 5 igralcev. Vsi zdaj 3 je, kanto teroristi tukaj. Ampak Kuka dobi stara iz v Epsih, tukaj še vejo za Celezi, ampak Kuka ne more ubiti in Celezi ubija enega in pol, Briki še drugi dva. Samo oba sta na sajtu terorista in oba low, oba en hit. Tako da Saj in Baron morata igrati skup, bo easy. Tukaj se boostata, što tudi lahko ena na drugega skočiš. Na glavi mu stojiš, pa vidiš več. To ni Call of Duty boostanje. Call of Duty boostanje? Ni bilo neka, ki si imel neke... Stori, ki si si neštimo, kje se boš respawnal. Ne, nema veze. Nima veze. Ma pa veze, da je Baron bil 2 in zmagal rundo. Ali pa je bil saj. Ne, Baron. In je 15-11, match point. To. Match ball. Kozik slovensko, prosim. To je najbolj slovensko, kaj jaz lahko govorim slovensko. Slovenščina mi je tuja stvar. Ja. Da bi ti vedela, kako se ja zdaj moram truditi, ko slovensko govorim. Ej, jaz se tudi ful trudim, sam se ne sliši. Mem pa fejst. se ne sliši, da bi se trudila karkoli zakrive. Ja. Slovensko pravilno izgovarjati in iskati prave besede, tako ful ne. Kakšen dialekt pa te pol imaš? Ha? Kakšen dialekt imaš? Kaj gremo, 20 questions. Any questions? Lahko probaš uganiti. A ja, jaz sam poznam... Vidiš, če bi poznal Slovenijo, ne? Jaz poznam 2 dialekta. Prekmurski pa Radgunski. To je to, ko ne hodiš od doma. Ja, ja. Ne, če smo rekli, ko hoden, ko sem outgoing person. Če verjamete. Tukaj teroristi zazamajo A-side. Vse to je v nikogar več. En je v... Librarijo. Tukaj saj skoraj da ubije Kuko v pitu. Pa Kuka mu uide. Dobar, potem morali sejvati 3 gane. Je vidiš, ubil je Kuro. Je štihnil. Videli sem samo perje. Kamo zdaj pa Kura večni. Slabega naredila? Dobene mu nič, ampak... Žrtev. Ja. Nepotrebna žrtev te vojne. Med teroristi in proti teroristi. Outgoing person iz mape. Ne, od postele do računalnika, pa od računalnika do postele. In vmes še hladilnik. Ja, pa WC, tu pa tam. Da bodo šli po kile in dobim prvega, a drugega ne morejo. Vseeno so sejvali 2 gana, AWPa in M4-ko. Ampak vseeno nimajo za neki baj. Ne morejo dropati, tako da bodo kar igrali s tema dvema ganoma. Bodo verjetno poslali na onside gane, na drugi side pištolce. Upali na najboljšo. Ne vem, kako lahko naredimo autocast, mislim auto direktorja. Ker mene že bolijo prsti. To pa jaz ne znam pomagati. Ja. I'm not doing a good job either, so it's good. Neki advance angli tukaj na banani. Kušajo. T
teroristi, trije z bombo, si se zdaj odločili, da bodo šli nazaj. Bomba bo šla nazaj. Dva pa še vseeno ostanete na banani in čakate na kakšne pike, na kakšne napake kontrateroristov. Tukaj trije s pištolcami na B-ju. Ne, en na A-ju, dva na B-ju. In še en gun na B-ju in en na A-ju. Dobra postavite. Evo, teroristi grejo proti A-sajtu. Skupaj pušajo. Se lezi sam na sajtu. Grump in Cyber Pitu dobi prvega. Se skriva, dobi drugega. Kaj si nor, Grumpy ubije tri. Briki še ubije četrtega. In to je kar 3-1 situacija. Eko runda. Zdaj, pol eko. Runda. In še kar 2-1. Tukaj bo Briki iz Epsa očakal, da Gigi pride po midlu in ga spekel in zmagal mapo. To je match point. Match point, ja. Prva mapa končana. Za zmagali so gutalni kvintet. Mislim, da je Bessel 3. Upam, da. Možno se je, kaj je Bessel 5. Meni še vedno ni jasno, ko s pištolca ubiješ nekoga. S pištolca? Če imaš ti recimo tisto veko puško, drago, ne? Snajpo. Dolgo rabi, da nazaj